Jaz bom tako rekel, zdaj je to neko normalno rivalstvo lokalno, ampak jaz pričakujem težko tekmo, mi se ne obremenjujemo zdaj z Ivančno, za nas je to kot vsaka druga tekma in jaz verjamem, da bojo fantje dali vse od sebe in bomo videli po tekmi, kako se bo išlo.